Preden sem prišla sem, v bistvu sploh nisem poznala tega šolanja, nisem vedela za Aleksandra Šinigoja in da sem se upisala na ta tečaj, je bil velik premik v mojem življenju. Zdaj gledam drugače na šolanje, na znanje, ki ga sprejemam in bi toplo priporočala tudi drugim, da se premaknejo, da dopustijo, da je nekaj drugega v življenju, da se lahko odločajo same, ne da nekdo drug vpliva na njih. Hvala Aleksandru in hvala vsem sošolcem, bila sem zelo zadovoljna. Ohranila bom vse v spominu in tudi to znanje bom uporabljala naprej. Hvala.